Pozdravljeni. Torej, za začetek nekaj, kot je že sam naslov povedal, neke teorije, kaj pravzaprav indijska klasična glasba je, kaj so njene korenine, potem pa na koncu mogoče še neke prakse, če bo kaj časa. Torej, ko sem razmišljal, na kakšen način naj vam zdaj predstavim v tem kratkem času to ogromno, lahko mi rekli temu big data indijske filozofije, sem se nekako usmeril v dva koncepta oziroma lahko rečemo dve smernici, preko katere bi lahko v kratkem času recimo izvedeli nekaj v indijski klasični tradiciji in kamor spada seveda tudi indijska klasična glasba. Prva stvar je ta ogromen zbor, ogromno izročilo indijskih filozofskih in drugih tekstov, ki pravzaprav segajo tam v, rečemo lahko, drugo tisočletje ali pa prvo tisočletje pred našim štetjem in neprekinjeno trajajo vse do današnjih dni. Torej, Indija je ena izmed redkih kultur, ki jo poznamo na svetu, ki vleče to tradicijo, lahko rečemo neprekinjeno, že skoraj 5000 let. Ko govorimo o indijski klasični glasbi, ne moremo mimo te tradicije, saj je ta klasična glasba globoko zakoreninjena v tej sami tradiciji, ki drugače rečemo vedska tradicija. To je tradicija, ki je začela nastajati v obdobju, ko so v Indiji razvili, ko so se začele razvijati vedske himne in so se te himne, zato da bi bil ritual zadovoljivo izveden, tudi začele zapisovati in pa prepevati. To je obdobje nekako 1000 let pred našim štetjem. Zdaj, za tiste, ki ne veste, kaj so to vede, to so najstarejše himne, zapisi o ritualu in pa tudi najstarejši filozofski spisi. Obstajajo 4 temeljne vede. Prva najstarejša je Rig Veda, tej sledi Jadžur Veda, govorim kronološko, pa potem Sama Veda in pa Atarva Veda. Kar se tiče glasbene tradicije, za nas izredno pomembna Sama Veda, kajti v Sama Vedi so združene in tudi točno določena načela, po katerih se te himne Rig Vede in pa drugih ved morajo izvajati v ritualu. Indijci pravijo, da ni dovolj, da ti pri izvajanju rituala se držiš nekih določenih, točno določenih načel, konceptov, da bo zdaj to žrtvovanje, ta ritual uspel, da bodo bogovi zadovoljni. Temveč je potrebna tudi pravilna intonacija, pravi način, kako mi ob tem ritualu pojemo himne, pojemo mantre. Torej, potrebno je pravilno izgovarjava sanskrtskih besed in pa hkrati tudi pravilna intonacija. In prav ta pravilna intonacija nas pripelje, lahko rečemo, do kodifikacije tistega, če mu rečemo indijska klasična glasba. To je tista široko, to je tisto široko polje pravzaprav in tista globina, iz katere indijska klasična glasba še danes črpa in jaz mislim, da tudi celotna indijska kultura. Zdaj, prvi zapisi, prva kodifikacija te glasbe se zgodi preko Sama Vede, ki jo pravzaprav ohranja skozi tisočletja v drugem in tretjem stoletju našega štetja. To je Bharatova Natya Shastra, noter govori o enem sistemu, ki pravzaprav kasneje postane hrbtenica indijske klasične glasbe, to je pa raga. Raga pomeni harmonija, glasbena lestvica. Lahko jo prevedemo kot neko razpoloženje oziroma indirekten oziroma direkten prevod bi pomenil barva. Torej, raga, lestvica, glasbena lestvica ponazarja oziroma skuša od poslušalca pridobiti neko določeno razpoloženje. Zato so Indijci tudi razvili različne sisteme rag, različne rage, za katere je pa točno določen čas uporabe namenjen. Torej, lahko gre tukaj za igranje, izvajanje določene rage zjutraj, zvečer ali ob točno določenih letnih časih z namenom, da od poslušalca izzove točno določeno reakcijo, ki rečemo
v Hindiju rasa. Tukaj vidimo še danes, kako pravzaprav globoko je zakorenjena ta glasbena tradicija v tej tradiciji vedskih ritualov, kjer je moglo biti vse točno določeno način, kako se bo ta ritual izvajal in, kot sem že prej rekel, tudi samo petje teh vedskih himen. Zdaj, če se preselimo v naš srednji vek, to je 12. stoletje, pomeni, lahko rečemo, prvo prelomnico za indijsko klasično glasbo, kaj ti 12. stoletje je stoletje vdora islamskih perzijskih osvajalcev. V tem času nastale delijski sultanat, tam okrog Delija, to je severna Indija in kasneje seveda veliko mogulsko cesarstvo. Zakaj je to prelomno za klasično glasbo? Zato je, ker takrat se zgodi nekaj, kar pravzaprav za moje pojme definira Indijo in pa samo indijsko kulturo, to je mešanje različnih vplivov in ta zmožnost Indije, da pravzaprav v sebe posrka in iz tega, kar posrka, rodi nekaj popolnoma novega. In tudi v tem primeru je prišlo do tega, namreč Perzici, Mogul pomeni tudi Mongol, Mongoli prinese s seboj različne glasbene tradicije, tukaj je perzijska tradicija, posebej pomembna klasična glasbena tradicija in ta tradicija zdaj trči z glasbeno tradicijo hindustanske glasbe, klasične indijske glasbe ter različnimi ljudskimi napevi in iz tega potem pravzaprav dobimo moderno glasbo, ki jo lahko rečemo ohranjajo na dvorih mogulov in različnih rajputov v Indiji do današnjega časa. V tistem času pride do delitve na dva dela. Indijska klasična glasba se razdeli na južni del, ki ostaja zvest koreninam, vedskim koreninam in je še danes, lahko rečemo, tradicionalen in pa severnoindijsko ali hindustansko glasbo, ki, kot sem že rekel, prevzame določene vplive perzijske glasbe in pa tudi ljudskih napevov. V tem času in z razvojem mogulskega cesarstva, ki v približno 200 letih osvoji celo Indijo skoraj do konca, se začne tudi delitev na različne stile, sloge izvajanja te glasbe, ki jih bom jaz potem poskušal tudi vam pokazati v praksi. Namreč glasbeniki so bili stacionirali več ali manj na dvorih teh velikih mogocov, ki so bili tako kot na zahodu v Evropi več ali manj neodvisni, imeli so ogromna feudalna posestva in glasbeniki, ki so tam delovali, so imeli dovolj časa, da so razvili različne sloge, ki jim danes rečemo garana, hiša ali veja, torej določen stil, v katerem se ta indijska klasična glasba tudi izvaja. Druga, lahko rečemo temu drug preporod ali renesansa, pa se zgodi v drugi polovici 19. stoletja, predvsem zaradi močnega vpliva angleških kolonialnih oblasti, ki pravzaprav povzročijo, da začne upadati moč prejšnjih vladarjev, mogulskih vladarjev in rajputov in s tem pravzaprav razbremeni in odpre prostor za indijske glasbenike. Glasba zdaj ni več omejena samo na tist ozek krog poslušalstva na dvoru različnih princov ali pa vladarjev, ampak kar naenkrat se tukaj ta spektr odpre. Dobimo glasbo in glasbenike, ki ne prihajajo nujno iz kast, teh ozkih glasbenih kast, ampak tudi iz drugih nižjih kast, tudi višjih kast. In seveda potem z razvojem radija pride tudi do nastanka All India Radio, ki popularizira to klasično glasbo. Tako da lahko govorimo, da v 20. stoletju, na začetku 20. stoletja, pravzaprav ta glasba doživi v Indiji eno renesanso, razcvet, preporod in postane pravzaprav dostopna širši množici in tudi ta množica jo seveda sprejme. Zdaj, glasba se spreminja še danes, predvsem po drugi svetovni vojni, ko je Indija dosegla svojo samostojnost. Jaz verjamem, da vi veste, da poznate Bollywood, ki je pravzaprav izkoristil na nek način klasične korenine klasične glasbe in jo približil popularni glasbi, tako da danes v Indiji govorimo
v novem preporodu, če lahko temu tako rečem, novi glasbi, to je bollywoodska glasba, ki se na nek način še vedno drži tradicije, ampak spet se tukaj dogaja nekaj novega, spet se razvija in gre naprej v druge sfere. Zdaj, še ena stvar je mogoče pomembna, ki se tiče 20. stoletja, to je pa to, da s tem gibanjem, hipijskim gibanjem, ki se je začelo v Ameriki v drugi polovici 60-ih let, pravzaprav na nek način Evropa in Zahod Amerika ponudi indijski glasbi roko, ko povabi indijske glasbenike na te velike festivale, kot so Monterey festival, Woodstock festival, Ženevski festival in prvič se zgodi, da je široka množica tudi, lahko rečemo, zahodne zemljske podobe Evrope in Amerike soočena z velikimi mojstri indijske klasične glasbe. Tukaj predvsem mislim na ravno preminulega velikega ambasadorja. Meni so v Indiji rekli Dragul Indije, to je Ravi Shankar, ki je prvi na teh velikih festivalih pravzaprav predstavil, kaj to pomeni indijska glasba in je bil tudi sprejet strani drugih glasbenikov, naj tukaj omenim George Harrisona od Beatlov, ki je potem z njim tudi sodeloval in on je bil prvi, ki je potem omogočil, da so se drugi indijski glasbeniki lahko pravzaprav, da so prišli, da jim je bil prostor odprt, kjer so, kot zgleda, ostali tudi danes. Kajti danes ogromno glasbenikov ustvarja tako v Evropi, kot tudi v Ameriki. Ne samo, da so se v Indiji, da imamo v Indiji zdaj porast teh razno raznih glasbenih šol, tudi na zahodu imamo, najbliže pri nas je v Rotterdamu konzervatorij, kjer učijo tudi indijsko klasično glasbe, nekatere klasične oblike, zelo stare, kot na primer klasična oblika petja Drupad, ki je stara približno 2000 let. Ima kdo kakšno vprašanje? Če ne bom kar nadaljeval. Torej, drug aspekt, ki sem ga mogoče hotel osvetliti, je prav tako pomemben. Če je prvi ta tradicija, vedska tradicija, filozofska tradicija, je drug aspekt, tudi lahko rečemo temu filozofski, to pa je odnos med učiteljem in učencem, guru šišja parampara, kot se temu reče. Namreč v Indiji so prepričani še danes, da pravo znanje, da je pravega znanja človek deležen šele takrat, ko je v nekem osebnem stiku s svojim učiteljem. Torej, znanje mora biti, tisto pravo znanje pride šele preko tega osebnega kontakta in ta osebni kontakt, temu osebnemu kontaktu se reče parampara oziroma prenos tega neposrednega znanja. In tudi tukaj imamo, oziroma tudi tako razmišljanje ima korenine v tej vedski tradiciji. Zdaj, iz svojih izkušenj vam lahko povem, kako to zgleda. Torej, najprej, ko prideš do učitelja, traja neko testno obdobje, lahko tudi večjih let, pri meni je bilo to 4 leta, ko nisi, če mu bi v angleščini rekel disciple, ampak si student, ne, torej si že učenec, vendar nisi še v tem notranjem krogu, potem pa, če učitelj ugotovi, da si mogoče sposoben ali vreden njegovega učenja, te potem sprejme s pomočjo posebne iniciacije v tisti ožji krog, ko ti postaneš disciple, seveda pred tem se zgodi en tak preizkus. Zame je bil to nastop na enem festivalu indijske klasične glasbe v Rajasthanu, to je ta del, ki meji s Pakistanom. Lahko rečem, da je bila kar stresna zadeva, glede na to, da so tam sedeli te mojstri klasične glasbe. Jaz sem se pa počutil kot slon v trgovini s porcelanom. Nekako tako, kot če bi Kitajc prišel na maraton slovenske harmonike in potem 10 minut pokazal, da zna igrati golico. Tako nekako je bilo. No, jaz sem potem to preživel in takrat po tej iniciaciji se nekako učitelj obveže, da bo svojim znanjem omogočil učencu, da bo čim bolj napredoval. Učenec pa se obveže, da se bo nekako
pustil voditi učitelju in da bo upošteval njegove besede, tudi da bo sprejel določeno disciplino, se podredil določenim postopkom, ki se je reče v indijski klasični glasbi rjaz oziroma v jeziku urdu se je reče rjaz. Tako, ja, verjetno vas zanima zdaj tudi kaj praktičnega. Torej, to je tabla, indijski klasični boben, na katerega se izvaja klasično glasbo, tabla, beseda sama, pojem sam izvira iz arabske besede tabel, kar pomeni boben. Nekateri pravijo, da se je razvila v 12. stoletju, da naj bi bil začetnik tisti, ki naj bi pravzaprav tablo izumil slavni sufijski modrec in poet Amir Kusru, ki je bil tudi eden izmed glavnih, lahko rečemo, učiteljev, ki je pravzaprav sistematiziral indijsko klasično glasbo. Kot vidite, ga sestavlja, tablo sestavlja par bobnov. Na teh bobnih, ki so sestavljeni iz koze ali oziroma ovčje kože, je tak črn del, ki se mu reče šjahi. Šjahi je zgrajen oziroma je narejen iz lepila železnih delcev in pa moke. Včasih je bila to samo moka, danes uporabljajo tudi lepilo moka voda, danes je to lepilo in prav ta del omogoča, da se tablo tudi primerno uglasi. Sama filozofija oziroma mitološko izročilo pravi, da naj bi Šiva, veliki indijski bog stvarjenja in uničenja, ustvaril ne samo svet, ampak tudi sam jezik s pomočjo bobna, ko je posamezne zloge sanskrta s pomočjo svojega bobna z ritmom potem prenesel v fizično obliko. Ta boben je spremljevalni inštrument za indijsko klasično glasbo, kjer je glavni solist, vokalist ali pa instrumentalist, vendar se je skozi stoletja tudi osamosvojil, tako da imamo tudi lasten repertoar. Tabla je, mislim, da edini boben, na katerega lahko izvajamo cel koncert, za katerega je predpisan cel koncert, solo koncert in kjer jaz mislim vsaj, da no, poslušalci ne trpijo preveč. Igra se ga s prsti in z dlanmi, za razliko od naprimer naše baterije, ne, naših velikih bobnov, ki se igra s palčkami, zato lahko na tabli razvijemo zelo velike hitrosti in lahko rečemo, da je to tudi ena izmed značilnosti tabel, torej pravzaprav neslutene hitrosti, ki jih razvijajo te indijski mojstri z igranjem na ta inštrument. Še nekaj je mogoče potrebno povedati. Ritmični cikl, ki se imenuje tala, je lahko značilno zelo, zelo, zelo počasen, namreč prilagojen določeni ragi. Mislim, da v Indiji so razvili najpočasnejši ritmični krog, ki mislim, da pri 12-četrtinskem ritmu traja lahko tudi eno minuto, kar pomeni, da je, če si predstavljate, en udarec na ne vem koliko sekund. Ja? Torej zahteva od tistega, ki se bom pokazal kasneje, zahteva od tistega, ki spremlja izredno, izredno veliko koncentracijo. No pa če grem zdaj še k te praktični predstavitvi. Mi tablisti uporabljamo puder, zato da se šjahi ne zmoči. Kajti, kadar se šjahi zmoči, se začne tudi topiti. Table se igrajo tako, da sedimo na tleh, tako kot je v Indiji navada, nimajo stolov. Ta levi boben, ki se mu reče bajan, je basovski boben. Desni boben pa se imenuje tabla oziroma dajan, desni boben. Torej, značilna stvar za učenje indijske klasične glasbe je, da je vsak udarec ali pa kombinacija udarcev sproži določen glas. Mi mu rečemo bol.
bol izvira iz hindijskega glagola bolna, kar pomeni govoriti. Ko ne bi Amir Kusru razvil table, je rekel, razrezal sem boben na pol, dobil sem dva dela, pa še vedno govori. Torej, lahko temu rečemo tudi govoreči boben. Najprej se mi te govorice učimo, potem pa to govorico tudi kasneje igramo. To zgleda pa približno tako, boste videli takoj povezavo med tem. Če izvedem udarec tun, se sliši tun. Če izvedem udarec titte, se sliši titte. Če rečem tin, če rečem ta, ge, ke, te, te, ta, ke, te, te, ta, ke, ta, din, da, din, din, da, da, din, din, da, preke din, preke din, din, na, din, din, na, preke din, din, na. Torej, ta govor povezujejo mojstri indijske klasične glasbe z načinom igranja. Bolj jasno človek lahko govori, poje ta ritem, jasnejši bodo tudi njegovi udarci na sam boben. Torej, na začetku začnemo počasi. Naprimer, osnovna rola. Ti, re, ki, t. Da. Ti, re, ki, t, da. Ti, re, ki, t, da. Ti reki te da, ti reki te da, tako izgleda to. Zdaj ne zaigram še za konec krog, ki je najbolj pogost pri spremljavi in tudi pri solo igranju table, to je tri-tal oziroma tin-tal, 16-četrtinski ritem. V izredno počasnem ritmu, kot sem že prej omenil, imajo indici enega najpočasnejših ritmov, tin-tal izgleda približno tako. Ena, tri, štiri, dva, tri, štiri, dva, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, dvanajst, 13, 14, 15, 16 in 1. Sem zdaj malo pohitel, da ne bi zraven zaspal. Torej, zadeva gre še počasneje. V najvišji hitrosti pa seveda od mojstrstva tablista, odvisno koliko hitro se gre, ampak se zadeve spremenijo in ritem postane zelo hiter. Naprimer, en krog bi bil tak. Srednja hitrost. Torej, če zraven še izgovorim. Da, din, din, da, da, din, din, da, da, tin, tin, ta, ta, din, din, da. Še enkrat hitreje. Da din din da da din din da da din din da da din din da da din din. Tako, to je praktična demonstracija. Hvala lepa.